1. maj je prav gotovo ena taka priložnost, ko se pregleda stanje delavskih pravic in delavskega gibanja. In to je tudi priložnost, da se vsi vprašamo, kako pravzaprav služimo denar za svoje življenje in za svojo družino. In mi vsi, nas je največ, ki si ga služimo z delom svojih rok in svoje pameti. Ne? Smo objektivno v položaju, ko nas mora zanimati, kakšne so delovske pravice in nas mora skrbeti, če napovedujejo, da se bojo te zmanjšale. Da vse, kar je bilo v preteklosti pridobljeno, danes odveč. Ne? Malica med delovnim časom, odmor za malico med delovnim časom, potni stroški na delo in iz dela, usklajevanje plač. Torej, vse te delovske pravice, ki se morda zdijo že pridobljene, ne, so jutri pod vprašanjem. In zaradi tega je pravzaprav zdaj 1. maj je čas, ko se moramo zrelo usest, premisliti te stvari in prave poteze potegniti. In to je, jaz bom kar naravno ste rekla, podpreti sindikate, ko se te v vašem imenu pogajajo za vaše pravice. Zelo pomembno je, da se odzovete na sindikalne pozive, kdaj je potrebno te pravice braniti. In najmočnejša podpora vašemu sindikatu je včlanitev v sindikat. Jaz nam rekla, v kateri sindikat. Važno je, da dobro premislite, kateri sindikat je tisti, ki se v resnici učinkovito zauzema za delovske pravice in se vam ga včlanite. Zato, ker združeni smo močnejši. Razcepljeni na posameznike smo v izgubljajočem položaju. In treba je premagati neko apatijo, ki se je tudi morda med mlado generacijo razpasla, da ne razume več vrednote tega sindikalnega gibanja. Ne? Da ne razume, da je tudi na takšen način pomembno biti gospodar svojega življenja. No, se to samo da še vprašati, ne? Ker ravno 1. maj se je začel s tem sindikalnim gibanjem, pa s protesti, pa zavzemanjem za pravice v Chicago, pa zdaj imate občutek, da ta zavest sploh še živi. Ali je 1. maj res samo praznik, ko gremo na počitnice, ali se ljudje še zavedajo pomena dela dneva? Lejte, jaz moram reči, da kadar grem na 1. majska srečanja, se zelo opazi, da ljudje čakajo na 1. majski govor. Ne samo na kres, ne samo na tisto veselo druženje z prijatelji, ampak dobesedno ne grejo prej, dokler ne slišijo tega govora, kar pomeni, da neka zavest med nami, da gre za pomembne stvari, je še vedno živa. Res pa je, da mladi v šolah popolnoma nič ne slišijo o realnem življenju, ki jih čaka potem, ko šolanje končajo. Mi smo anketirali mlade ljudi, ali sploh poznajo pravice iz dela. In pokazalo se je, da jih v glavnem ne poznajo. Da ne vedo, kako težko je bilo te pravice pridobiti in jih zaradi tega tudi manj cenijo. Naprimer, prvomajsko gibanje se je začelo z to slavno, legendarno stavko za 8-urni delovnik. 8-urni delovnik za mlade ljudi danes sploh ne obstoja več. Naše raziskave, ankete, ki smo jih v zadnjih letih naredili, pokažejo, da v mladi ljudje v poprečju delajo 50 ur. Mladi moški delajo po 50 ur na teden. Ne 40, ampak 50. Da visijo v službi od jutra do večera. Da pravzaprav se brišejo te meje, kaj je normalno. Računalniki nam omogočajo, da delo prinesemo iz službe domov. In ko pridem domov, se sedem za računalnik in delam naprej. Ne? Tako da tukaj pravzaprav sami nekako pristajamo na to, da se brišejo te meje, ki so bile včasih zelo pomembne in
Zaradi tega nimamo več časa za družinsko življenje, nimamo več časa za prijatelje, samo še delamo za plačo, ki pa je preniska, da bi pravzaprav zadostila potrebam. Tako da res je, zdaj to je en prelomen trenutek, ko je treba poskrbeti, da te vrednote delavskega gibanja znova predstavimo mladim generacijam, da jim znamo predstaviti, da gre tudi za njih, da je to v njihovem najboljšem interesu in da je, mora biti ponosni na ta svoj položaj. Služa denar z delom svojih rok je pravzaprav najbolj častno, kar lahko v življenju storimo.